En lep dober večer, Tanja Skaza z vami v liveu, vse se da. 3 tedne nisem bila z vami. My God, sem pa rekla, glej, sem se kar že odvadila. In še zato danes nisem 2020, ker imam ob 20-ih Teamse z mojo skupino, ker gremo na obred. In pa sem rekla, da bom zdaj vam nekaj sporočila, nekaj povedala, bi pa za naprej predlagala. Da vsi tisti, ki me pa spremljate na vse se da, ne bi več kratko vam govorila tisto, kar pač mislim, da je dobro, ampak da mi postavite kako vprašanje. Bom potem izbrala 1 do 2 vprašanja in povedala na ta vprašanja, kako pač vidim, kaj bi lahko naredili. Seveda ne obstajajo instant recepti, instant receptov res ni. Lahko vam pa povem, glede na to, da sem 4 leta že prisotna na obredih, rečemo na ajah, skozi vsa ta moja izobraževanja, skozi vso mojo poslovno kariero, kje opažam, da se ciklamo, kje opažam, da ostanemo, pa da ne naredimo koraka naprej. Tako da sem zato, da mogoče po mojem liveu danes napišete vprašanje, kaj vas zanima, kje se ciklate in bom potem na naslednji odprla vse se da live, na to, da bom izbrala eno izmed vprašanj, tisto, katero bom pač videla, da je najbolj izstopa in bom tistega podprla z raznimi odgovori, argumenti, da vam bo malce lažje. Podala neke primere, da boste videli, da smo vsi nekako v tem. Kaj sem danes izbrala? Najprej me res zanima, kaj se vam dogaja v tem Merkurju. Evo, moja mami. Kaj se vam dogaja v tem Merkurju? Kaj se je meni zgodilo na hitro? In sicer danes grem iz enega sestanka v sred restauracije, super oblečena in poletim tako, ne sem na ride sem padla, jaz sem padla tako, cela sem se zvrnila dol in potem pridem domov in mi reče moja sestrična, saj veš, kaj pravijo, pri Merkurju ljudje padajo. In sem rekla, res, evo, jaz sem polno padla, na polno sem padla, nič ni, vse je v redu z mano. Ampak pa sem rekla, da ne smemo več nositi usnjene podplate, ker če so usnjeni podplati pa dežuje, to res drsi. To je huško letno. Tako da bom začela nositi gumijaste čevlje, da drži na sami cesti. Ali pa. Ok, danes sem mogoče želela se malce dotakniti tudi križarjenja. Zakaj sem se odločila križarjenje? Kaj je to sploh moja pot, da sem zbrala, da vidim smisel križarjenja? Ok. Pa najprej začnimo, kje imamo največkrat izziv. Največkrat imamo izziv spustiti kontrolo, pokazati, kdo smo. In potem ne vsi, eni ja, eni ne. Najbolj uspešni ljudje imajo zadržke pri tem, da bi resnično pokazali svoj obraz v tem stilu, če jih res kaj muči, tudi jaz sem med njimi, tudi jaz sem med tistimi, ko sem vedno znala poiskati, naprimer, ko je karkoli šlo narobe, sem raje šla v mojo sabotažo, rečem temu sabotažo, se obrnila k sebi, zaprla, iskala odgovore, pomeni, rada bila v temi en dan, ampak tako sem prišla pa ven iz te teme, sem bila pa še močnejša. Vendar, če me je slučajno ta kakšna oseba prizadela, je to še večjo rano naredilo pri meni in potem, ko je ta rana nastala, sem se še mogoče ne zdaj zaprla za ljudi, to sploh ne, ampak še večjo moč sem si dala, da to zmorem. In največkrat se pri uspešnih ljudeh dogaja, da imajo izredno močno kontrolo in da ne želijo te kontrole spustiti, ker oni so idealni, oni morajo biti idealni, oni ne smejo biti ljudje, oni se ne smejo zjokati, oni ne smejo, pokazati, da so karkoli ranljivi, da jih karkoli, da mogoče so kaj nesrečni, da v kaj dvomijo, pa to sploh ne drži. Evo, zato je tudi nastala moja križarka. To je že nastala v letu 2021, zato ker sem videla, da ljudje igramo, jaz se spomnim, mogoče bom povedala prve postavitve, ko sem šla na prvo postavitev družine, na prvi postavitvi družine, ne na prvi, ne vem kateri, ko mi je rekla moja kaj je zdaj, svetovalka, terapevtka, vedno, če se spomnite, sem rada nosila bogat nakit, bila oblečena od glave do pete, tako cela poštimana, ki mi je zelo jasno dala zapovedati, da z obleko dejansko ne dovolim izražati sebe. Kdor sem, to pomeni obleka, poglej me, to sem jaz, noter sem, kar sem jaz, poglej me do zunaj, to je to.
In takrat se spomnim, da sem kar začela tako nakidi devati dol, kar mal tako, prej je bil vsak las stav, zdaj, kakor vidite, tudi so masni lasi, pa je tudi v redu, naredim takole gor, si dam tale krokodilček, pa je super. Včasih pač to ni bilo možno, zaradi tega, ker ko je človek pač uspešen, misli, da on pač ne sme imeti izzivov. Kdo to pravi? Kdo to pravi? In največkrat se zgodi, da potem skozi samo opazuješ, ocenjuješ in bolj uspešen kot si, bolj si zahteven do sebe. To pomeni, vedno bolj si zahteven do sebe. Aha, pazi, kaj bom rekel, pazi, kako se bom obnašal, pazi, kako bom spil, pazi, kako se bom nasmejal nekomu, pazi, da ne bom preveč govoril, pazi, kako bom jedel, pazi, kako bom pristopil, in teh pazi, je tako za celo luknjo. In ko sem prvo križarko naredila, sem rekla, da točno sama sebe se spomnim, želim, da grejo te maske dol. Želim, da se slečejo. Želim, da drage dame vidijo, da ali sem jaz v tej obleki, ali ona v tej obleki, da smo v spodi enake. Ali tako, kot bi nekdo rekel, obe hodima na WC, obe se zvečer uležemo v poslo, pa vse, kar želimo, imeti miren spanec, pa ne glede na to, kakšen je. In vse te maske nas nekako bremenijo, da ne moramo živeti nekega svojega notranjega življenja, ampak skozi leta si te maske vedno bolj nadajamo. In to je čisto, mislim, vse to ni nič kaj čudnega. Takšno je življenje. Bolj, ko si uspešen, bolj ljudje te gledajo in te občudujejo in te hvalijo, wow, kak je rata, kak se to zmore in tako naprej. Če ki gledam, da nam predolga pa. In bistvo križarke je v tem, da pokažem mojim dragim damam, koliko so lahko hvaležne, kdo so, da one same spoznajo, my God, kaj so naredile. Zato se tudi začne s sprejemanjem. In vedno rečem, najtežja seminar, delavnica, katera je sprejemanje, ker ti dejansko začneš sprejemati sebe. Rečeš, oh my God, kdo sem, kaj sem naredil. In ko ti začneš sebe slačiti, to pomeni sebe slačiti, začneš sprejemati druge ljudi. In v življenje prihajajo drugačni ljudje. Si predstavljate, da bi bili vsi ljudje enaki. Že jaz pa moj mož smo totalno drugačna. Ampak glih to je dobro. Jaz tako rada letim, on me tako rada kdaj za noge prime pa reče, tukaj bodi, tukaj, na tej zemlji. In sečem, to imaš prav. In križarka pač omogoča to, da skozi razne enostavne delavnice, čisto enostavne, spoznavamo, kaj je v tisto v življenju, kar je najbolj pomembno. Najprej definitivno z odpiranjem sebe. In se spomnim, ko smo bili na prvi križarki, na punce vse krog zapis varnosti je treba narediti, smo biti luči, resnice, ljubezni, ene čisto v šoku. Potem je pa to tako postalo, da so rekli, oh my God, kako je lepo, ko znaš to začutiti. Potem, ko spoznaš, kaj pomeni daritev, ko morju se zahvališ za vse tisto, kar ima, in spoznaš to hvaležnost noter v sebi. In ko greš v morje, nikoli več krtek ne greš plavati v morje, ampak se zavedaš, da morje ti očisti lahko vsa bremena in te tudi napolne z vso tisto čudovito energijo, ki jo mi mogoče sploh ne vemo, da jo morje ima. Začneš opažati majhne stvari, drobne majhne stvari, ki jih mogoče čez leto ne moreš. Če se spomnim zdaj svojega poslovnega življenja in današnjega življenja, je razlika v tem, da včasih nisem slišala, tako reče moja Nika, ptičke pet ali pa maka rastit, kako mak raste, mah pa kako se prebuja, kako se vse prebuja. Jaz sem najraje na svojem hribu, resno, jaz vam ne znam povedati, to je tako kot meni neka afrodizijaka, brez katerega pač ne morem, zato ker želim. Danes nisem šla, ker sem imela akademijo in sem mogla že zjutraj ob 7, pa sem 1 uro čakala tam v koloni in sem vmes razmišljala, bi bila na hribu in bi bilo čisto enako. In ko ti začneš spoznavati, naprimer, najprej, vse to je okoli mene in tega sploh ne vidim, pa se vprašaš, my God, koliko let je minilo. Jaz imam jutri, moj sin ima maturanskega, in zadnjič se obleko in jaz ga gledam in jaz rečem, to je moj sine, 18 let je minalo in ga zdaj gledam v obleki, kakšen je
in rečem, oh moj bog, a sem ti dala popotnico, da razumeš, da življenje ni samo delo, da ni samo to, a si razumel, kaj pomeni sreča, kaj pomeni notranji mir, kaj pomeni, da lahko komu poveš, da imaš izziv. Pogledam mlajšega sina, ki je dosti bolj spiritualen, tako, ker se zavedam, da življenje ni takšno, da življenje bo naravnano na to, da bo mogel biti borec, da bo mogel biti močen, da bo mogel biti taka. Vidim ga pa, da je taka čudovita duša in konstantno razmišljam, boš našel svojo sorodno dušo, da bo znala to spoštovati in da bo znala vedeti, da ti ne znaš biti takšen, da znaš biti samo odprtega srčka in tako naprej. Vse veste, otroci so takšni kot vi, 3-krat bolj kot vi. To pomeni, če ste vi občutljivi, vedite, da imate nekoga v vaši družini, ki je še 3-krat bolj občutljiv. Če ste pametni, vedite, da imate v družini še nekoga, ki je 3-krat bolj pameten. Tako da, bistvo križarke je, tako zelo je moja draga Martina napisala, a veste, vse moje stranke niso več moje stranke. Moje stranke so moje sestre in te sestre so tiste, ki bodo širile to naprej in to, kar si želimo. Od 1.1.2026 vedno pravim, da bodo te moje sestre širile to ljubezen naprej in predvsem to, da je treba biti v srčku, da je treba biti odprtega uma, pozitivno naravnan in govoriti resnico. In ko skozi hvaležnost, kot je napisala, ko se mi odpremo hvaležnosti, šele do takrat do nas pride ljubezen in ta ljubezen je tako čista. Jaz jo znam začutiti v trebuhu, nekdo jo zna začutiti v srčku, meni trebuh vse pove. Jaz vedno znam poslušati moj trebušče, kaj mi govori. Če jaz začutim, da mi trebuh sporoča, tako prav čutim notri, kaj je, potem vem, da je to to. Mogoče se nekdo šele takrat prvič spozna s tem, da reče, oh moj bog, a to je to. In zato je prav, da imamo sred palube en kakao obred. To pomeni, si predstavljate, tako med zvezdami bomo gledali sred morja, bomo imeli kakao obred in to bo noro, vse v čudovitih oblekah, v sebi, to pomeni konkretno bomo vedno v sebi, spoznavali, kaj sploh pomeni, kaj je moč tega, kdo smo. Bobinsana, ko sem se prvič spoznavala z rastlinami, to se spomnim, to pomeni, to niso nobeni psihadeliki, to so samo najbolj enostavne rastline, ki so prišle v življenje. Veste, da samo svete te rastline nas lahko pozdravijo. Jaz tudi moram povedati, da jaz se zdravim na tak način. Tudi ne vem kaj, jaz sem že na tolikih bila teh obredih, da sploh vem, da me one pozdravijo, ko me karkoli boli, ko sem utrujena, se grem napolniti z ljubeznijo. One mi dajo tisto, kar rabim. Bobinsana je ena taka rastlina, kjer res tudi ona odpira srček, ona te povezuje s teboj, greš malo iz uma v srce. Predstavljite si, se spomnim, ko smo bili na prvi križarki, in ko je ena rekla, a jaz sem plačala za to, da bom cel dan tiho, in potem je bil to en najbolj čudovitih dnevov. Predstavljite si, da plujete in ko plujete, ste noter v sebi, poslušate ikare in potem plešete z drugimi svojimi, plešete, ne vem, ležite, karkoli pač počnete z drugimi svojimi udeleženkami in se lahko pogovarjate samo z menoj. Samo z menoj, z nikomer drugim. To pomeni, bolj ste v sebi, bolj lezete not vase in lahko samo z menoj karkoli podelite, kaj vse se vam odpre. Spomnim se eno damo, ko je rekla, jaz se ne spomnim, kdaj sem jokala, jaz sem prvi solzico potočila, pa sploh ne vem zakaj. In pol je bila cel dan v sebi in je razmišljala, oh moj bog, koliko je noter v sebi tistega lepote, ki jo ne spozna, ker polni okolico. Tudi jaz polnim okolico. Tudi jaz dajem ljudem, res jim dajem. Ampak verjamte mi, da od vse množice mi dajo nazaj. Koliko ljubezni mi vrnejo nazaj, to je noro. To meni, to je tisto, daj dam. Brez odpuščanja, ta druga, katera je za mene ena izmed najtežjih, ki vidim pri ljudeh. Vsi imamo bolečine. Zadnjič mi je ena podelila, ena moja udeleženka na obredu, da je vedno čustveno, da je vedno nekako naleti, da je čustveno prizadeta, da to naredi. In jaz rečem, veste, koliko je močna, da to zmore, ampak ona potem je še, to meni, da je res odprta v srčku, da lahko premore to naprej.
Ampak glih ta čustvena moč, ki jo imamo noter v sebi, ko spoznamo, ko smo ranjeni, da vemo, da smo živi in da je to samo nekaj, da lahko naredimo korak še naprej. Tako da odpuščanje je tisto, ki sebe polnimo, da rečemo, ok, se ni vedel kako, tudi jaz sem marsikoga prizadela. In spomnim se, ko sem pisala sporočila, ne vem, ko sem napisala odpusti mi ali pa ko sem komu napisala, ko so se norca, kako je to zdaj, le, gor dol. Ampak izhajam iz tega, ko sem to naredila, evo zdaj čutim srček, ko sem to naredila, prav čutim, ko sem odpustila, ko sem rekla odpusti mi, ker sem pač grešila, ker nisem vedela kako, ker sem bila ranjena in sem mogoče tudi tebe ranila. Danes, ko me nekdo rani ali pa ko vidim, da ne gledam, da me je ranil, ampak vem, da je on ranjen ali pa ona ranjena in razumem, da pač ni znala drugače. Zelo težko, bom iskrena, zelo težko me kdo danes še prizadane. Ko pa me prizadane, pa to pokažem, povem. In to se tudi na križarki naučimo, da ni potrebno uklapljati da lahko si dovolimo pokazati žalost. In danes sem bila s puncami na akademiji in sem jim tudi rekla, no to je bilo ful dobro, ker sem danes podelila eno mojo žalost z njimi in potem so videle, da tudi jaz sem človek, in pa so se one odprle in so one podelile, da so v nekem takem stanju, ko včasih ne vejo, ali so v tem tunelu, ali iz tega tunela grejo ven ali ne. Vsi smo samo ljudje in bolj, ko si dovolimo biti to, kdor smo, bolj smo v svojem stebru. Nič ni narobe, če smo ranjeni, nič ni narobe, če to povemo. Poanta je, da si dovolimo to masko sneti. In vse to je del križarke, katero počnemo. Najlepša, ena izmed mojih najlepših, ki sem jo v prvi križarki naredila tako, da je bil zadnji dan, pa ni imelo nekega velikega pomena, ker pa smo šle žurat, pa smo se imeli fajn, pa je bilo noro fajn. To ste lahko videli na enem videu, kakšna povezanost. Ena mi celo rekla, da ne more verjeti, da 33 žensk lahko tako je povezani. To je najprej pomembno, da se počutijo varne. Daritev, da zdaste nekomu nekaj, kar vam je najljubše, to me naučil Wayne Dyer. On je bil eden izmed mojih tudi gurujev, katerega sem res občudovala, vse njegove knjige prebrala. Zadnjič mi je še moja prijateljica kupila eno in rekla, imaš to knjigo? Pa sem rekla, ti pa nimam, vas ne še dobila še to knjigo, kjer je pomembno podarjati nekaj, kar imate seboj in pride do vas, naprimer, jaz prijem do vas pa rečem, my God, kak mi je tole všeč, in vi slečete naslednji dan in mi prinesete in mi podarite točno to, kar je meni všeč. In prijete vi do mene in mi rečete, my God, kak mi je všeč ta obleka in se slečem in vam je naslednji dan prinesem in je ta vaša. Takrat, ko dajemo, lahko tudi dobimo. To se učimo dajanja in sprejemanja, dajanja in sprejemanja. Najprej se moramo naučiti sprejeti sebe, da lahko potem dajemo naprej. Tako da, vsi tisti, ki pišete o sami križarki, ok, koliko je, kamla greste na dopust, pa to ni dopust, punce, to ni dopust, to je brskanje po sebi. In uspešni ljudje jim ful primanjkuje lahkotnosti. In tudi iskreno sem hotela vam pokazati, danes, ko sem padla, in potem sem rekla, my God, zdaj imam video, pa zdaj imam še Teamse. Sem šla po deci vinčka, glede na to, da jaz zelo malo alkohola lahko spijem, ker sem konstantno na obredih. Na obredih je brez alkohola, brez mesa, brez mlečnih izdelkov. In sem šla po deci vinčka, da sem pokazala, mi pa še kdaj deci vinčka. Mi je izredno prijetno, da se sprostiš, ampak jaz mislim, da alkohol ne rabi narediti sprostitev. Mi bomo na ladji pokazali, da brez alkohola smo lahko zelo, zelo sproščeni. Tako da, moja križarka ni nek dogodek, moja križarka je doživetje, res pustolovščina, ki gre noter vase, ki vas bo dotaknila do srca, ki vam bo pustila en tak lep pečat. Škoda mi je, ker lansko leto tega nisem naredila, ker so punce tudi nekako pričakovali, da bi bilo dobro, da se to kontinuirano naredi, ampak pač je že bilo tako, vesolje že ve zakaj. Zdaj pa si res želim ženske peljati in to sem hotela podeliti. Eni napišejo, joj, koliko je to cena, koliko je to, koliko je ono. Čisto vsaka do zdaj, katerakoli je bila, je vedno rekla, da to ni cena, da je vredno dosti več, ker vas odpre, ker vam pokaže, kdo v resnici ste. Mi ne gremo punce delati na površini, jaz tega več ne počnem. Mislim, mene več ne zanima, hu.
gor dol, lahkotnost poteka iz vas ven. Lahkotnost, zato je zadnji dan, ko boste najbolj sproščeni, boste imeli najlepši žur, glih s tem namenom, ker takrat boste sebe odkrili, kdo ste, takrat boste delali na tem. In ni to za vsakega, res ni za vsakega. A veste, za koga pa je? Za tiste, ki res hočejo sebe spoznati, ki hočejo, zdaj tle držimo malo spiti, ki res želijo sebe spoznati, hočejo videti, kaj so srečne. Ene mi rečejo, ne morem partnerja dobiti, druge mi rečejo, imam izziv najti prijateljico, tretje rečejo, ne znam se sprostiti, četrte morajo drugam iti. Jaz mislim, da smo vse krvave pod kožo, vse to imamo noter v sebi, ampak ne upamo pa deliti ena z drugo. In taka srečanja so del tega, pač jaz to delam, to je isto kot na obredu, zdaj pač je ta obred prestavljen na križarko, da bomo povezane z morjem, da smo odmaknjene pa še na čudoviti Dalmaciji, ker jo občudujem, res jo imam rada. To mi je najbolj žal, ker sem to v Zlatarni ful veliko lahko tega videla, zdaj pač sem mal prikrajšana temu, ker tega ne počnem, potem bom pa to s križarko delala. Tako da, drage moje, res dobrodošle, vabljene, ne razmišljate, koliko denarja to stane, razmišljate, kakšna investicija to v vas, ker to, ko slišim, največkrat slišim, ali pa tako, kot mi je rekla, ne ena moja dama, več, dam za torbico 2000 evrov, pa razmišljam, a bom vložila vase 2000 evrov za izobraževanje. To je skregano z logiko. Delate na sebi. Vedite, da bolj, ko boste delali na sebi, manj vas bo zanimala mnenja drugih. Koliko je bilo to pri meni časih pomembno. Ne bom rekla, da mi zdaj še vedno ni, ne razmišljam. Pomembno mi je, da se moji počutijo, ti, ki so zraven mene, počutijo dobro, da se čutijo varno. Najbolj mi je pomembno, da se počutijo varno, ker ko se človek počuti varno, lahko potem tudi dela korake. Tako da, zaključek 6-dnevnega potovanja bo nekaj, kar boste postale zavedno povezane. Kar bo nekaj, kar se bo nadaljevalo v neko drugo zgodbo, kjer boste spoznavali v resnici sebe, boste spoznavali, zakaj ste s tem partnerjem, zakaj niste s tem partnerjem, zakaj ste v tej službi, zakaj niste v tej službi. Učili so nas, da je denar vse. In marsikatera je izbrala službo z veliko denarja in je zelo, zelo nesrečna. Tudi jaz sem bila med tistimi, danes sem podelila mojimi, da sem mislila, da denar res lahko osrečuje človeka. Ne, denar je higienik. Ko imaš denar, se počutiš varno, da lahko delaš korake naprej. Ampak notranja sreča pa prihaja odgovori vse znotraj vas. Vsi odgovori so znotraj vas in vi samo potrebujete prava orodja, da vas vodijo do teh odgovorov. Da veste, kdo ste in kaj si želite. Ko me vprašate, kaj je vaše poslanstvo, ko boste vedeli, kdo ste, boste delali točno to, kar jaz, tisto, kar verjamete in boste to za tem 100% stali. Tudi, če bojo vsi misli, da ste drugačni, posebni, da ste nori, boste verjetno za tem stali. Ok, toliko z moje strani, da se bom počasi priklopila, tako da, dragi moji, nekaj prostih mest je še, se res veselim. Vedno je tako, veste, tisto pol na koncu čakajo, jaz si želim srčno lep piknik narediti, zato da se malo že osebe med seboj spoznajo, da mi je pol lažje. Bi pa narada še nekaj povedala. V nedeljo bom snemala video, zdaj vidim eno mojo boginjo, ko je naredila tako spremembo, zdaj je izpisalo mojo Carmen, kaj je ta moja Carmen naredila od prvega obreda pa do zdaj, my God, kakšna sprememba. To so tiste potem moje, ko jaz rečem, to je to. Moja sestrična, midve, imam sestrično, ki je pri meni, bila je na retritu, ali pa ne vem, kako bi temu rekla, v Braziliji, je bila na 30-dnevnem retritu ajuaske. 27 dni je pila ajuasko. Ona je bila nekoč manikenka, priznana poklicna manikenka, po celem svetu je potovala, tako da cel svet pozna. In potem je prišlo obdobje, ko se je odločila, to meni, čisto enako pot smo zbrali, razlika je med nama nekje okrog 10 let, vedno zelo, zelo povezani, ampak pot se nama je zgodila, da je
ona šla v HR, v tem stilu, v human, pa jaz sem šla v human. Ona je danes specialistka human designa, bo tudi mogoče malce več povedala o tem, to pomeni začela raziskovati sebe, svojo preteklost, kaj se dogaja z njo, zakaj je šla v svet, zakaj je zbežala, zakaj potrebuje to, da je taka in taka, in potem na jo pot pripeljala skupaj. Mislim, skozi smo povezani, ampak zdaj po tem retritu je na vsak način želela priti k meni. Zaradi tega, ker to pač ve, da jaz počnem, pa ne, da je hotela zaradi mene iti na retrit. Ona je prav čutila, da jo kliče. Skozi smo se pogovarjali, jaz sem to rekla sem, da lahko prije sem, je rekla, veš kaj, jaz še grem na kak retrit, grem tako za 30 dni. In v nedeljo bomo posneli video, ona govori angleško in srbsko, tako da boste vi lahko izbirali, kater govor boste želeli, ali boste želeli angleško, ali boste začeli srbsko. Meni je lažje srbsko, ker je to moj materni jezik. V vsakem primeru, če boste pa angleško, bom pa tudi znala tudi angleško spraševati, čisto vse, karkoli boste vprašali. Želela bi, da slišite njeno videnje, kaj je podoživljala, ko je šla stran od vseh ljudi, vsak dan pila ajo, kako je gledala nase, kako vidi. Ona, ko je stopila skozi naša vrata, ona je bila drugačna. Ona je bila čist druga. To meni, njene oči so sporočali čist nekaj drugega, kot pa prej tisto, kar sem jo poznala. Ok, toliko za enkrat. Evo, zdaj mi že ljudje pišejo, da je treba se preklopiti, na Teamse. Za naprej bi podelila. Pišite mi spodaj, napišite mi kako vprašanje, če želite. Ne mi pisati v Messenger, napišite ga direktno, da ga bo mogoče kdo kliknil. Ne vem, imam izzive s službo, imam izzive s tem, da ne znam zadržati to pa to, imam izziv z zaupanjem. Napišite vprašanje, tisto, katero želite, in bom iz tega naredila nekaj primerov, ki jih poznam. Zdaj sem že skoraj več kot 200 ljudi tudi peljala na obrede, kar pomeni, da marsikaj sem videla, marsikaj se je pri meni zgodilo, marsikaj imam v podjetju. Tudi ne boste verjeli, da sem začela zdaj v podjetju izvajati s mojimi vodji kakavove obrede, čeprav so že tako na vseh obredih že bili tisti vodje, in je noro dober. In zdaj vidim, da bom tudi to plasirala v podjetja, da je potrebno se začeti malce bolj, ker komunikacija je največji izziv med ljudmi. Hočeš nekaj povedati, vsi strmijo skupnemu cilju, sem komunikacija, mogoče kdaj peša. En lep večer, jaz upam, da sem vam nekaj lepega povedala v tem delu. Najdite sebe, brskajte po sebi, ne iščite odgovore zunaj. Nihče ne ve boljše odgovora, kot ga veste vi. Ko iščete zaupanje, ne ga iskati pri drugih, enemu zaupajte in temu sledite. Kdorkoli pač to je, bodite to, kdo ste, da prijete samo do tega, kdo sem in kaj si želim. Kdo sem in kaj si želim. Poslanstvo je del vas. Jutri grem pa na maturanskega, mojega sina. To je nekaj noro. Eno stikco vam bom kako poslala, v nedeljo se vidimo. Življenje je res čudovito lepo. Tudi če so preizkušnje, nam te preizkušnje nekaj predstavljajo. En lep večer. Čau, čau.